Dobro jutro, dragi moji. Evo, kako gre čas, kako hitijo ti dnevi in meseci. Moj mesec februar je bil najbolj aktiven mesec v zadnjem, ne vem, desetletju. Skratka, zginil mi je tako kot kot bi rekel, keks. Ne? In evo, že je marc tukaj, pač je bil februar zaznamovan z ljubeznijo, torej Valentinovim pa tako. Imamo zdaj še več ljubezni, pa materinski dan, pa 8. marc, dan žena. Skratka, vse lepo v pomladnem času, kjer bodo in že cvetijo zvončki in trobentice, zacvetelo bo sadno drevje in še kaj. Skratka, razlogov za videti lepote ne broj. Zdaj, sam a hočemo ali nočemo, in garantiram vam, da biti razsvetljen. Zdaj jaz tega nočem uporabljati, ampak bom rekel ozdravljen. Biti ozdravljen iz toksičnega sveta pomeni videti stvari drugače, videti ta celotni svet lepši. V bistvu fokus je na lepe stvari, ne na grde. Čeprav grde opazimo in vemo, kam pašajo. K pezdetu. Pezde je tisti, ki je pač okupiral tako množico ljudi s svojim idiotskim delovanjem in želel bi, da se čim prej, čim več ljudi pozdravi iz tega pizdijotizma, in da se čim prej postavi vsak izmed vas na noge, da zadiha v polno življenje in neha gledati v življenju na travme, na preteklost kot nekaj bolečega, kot bom rekel, jamranje, joj, kaj več jaz nimam, pa sem imel, joj, jaz bom kar umrl. Ja, sej pravzaprav preporod je umreti, umreti ego, umreti tisto, kar ni realno. Zakaj imam tle to špakco? Moti me, ta špakca me zdaj moti, ne? Kar nekaj mene naenkrat začne motiti. Ne, mene nič ne moti, to zaradi slike, ki bo posneta ostala. Skratka, mesec marc, poln ljubezni je pred nami. Želim, da se čim prej postavite na noge in naj bi vam bil jaz neke vrste dokaz, da življenje je lepo in vas vljudno z Rivisom oziroma Dinom Martinom vabim welcome to my world. Čudeži. I guess. Meni se zdi, da se čudeži dogajajo tu in tam. Zdaj, prideti do nivoja zdravja ni težko. Morate se zavedati, da življenje je zelo enostavna stvar, priklopljena na univerzalno inteligenco, ne pa na butalsko pamet. Butalska pamet je super, ta je še čista. Na pamet drakonskega sistema, ki je probal nas izobraziti v duhovnost, v pametovanje. Skratka, to je znanje oziroma informacije, ki so v bistvu na narobe, to je prvo. Zdaj, če vi najdete informacije, pa se nabutate z informacijami o tem in onem, ker gledate, kaj je v Ukrajini, kaj je v Gazi, kaj je v politiki, kaj je v zdravstvu, kaj je stavko dohtarjev in tako. To vam ne koristi. Jaz sem si tle nekam napisal, največje znanje vseh znanj je znanje o sebi. Tako, znanje o sebi je znanje vseh znanj. Kar pomeni, poglobi se vase, poglej se, kdo si, začuti, da si več kot eno kaj bom sam s sabo, da si v bistvu prečudovito bitje, da v sebi nosiš vse, kar rabiš za življenje, tako kot srna, tako kot komar, tako kot moja Lucy Palina. One niso noč v šolo hodile in nimajo sprane pameti. Zdaj v bistvu preporod je, oziroma zdravljenje je pravzaprav zradirati vse, kar smo vedeli, ali pa mislili, da je res, pa da je prav. Tiskaj na televiziji ni res, če ne bi v realnosti videl, pa ne vidiš, samo na televiziji vidiš. Tako da vsa ta lažniva iluzija mora za nas postati stran. Torej, poglobi se v sebe, poglej se, kako čudovito bitje je v tebi, oziroma
Spomni se ali pa probi pomisliti, ko si bil dojenček, ko si bila dojenček, kako čisto bitje smo bili. No, butterfly, metuljček sredi trava, ne. V bistvu smo bili čista bitja, polna ljubezni. Čaša ljubezni, ne, sveti gral, je bil poln ljubezni. Pol je pa svet začel ta gral naš svinjati, tako kot naravo, vse naša narava je tudi sveti gral. Pa gledajte, kaj delajo z njo. Jaz ne morem razumeti, da nekomu piks napade iz roke. Ne morem dojeti, da nekomu lahko smeti padejo iz roke. Meni je to nedojemljivo. Enostavno ne morem dojeti. Ampak okej, dojamem, ja. Pač ta sveti gral je poln sovražnosti, ne. Sveti gral je bil poln ljubezni. V štartu, pa so van pa nasul sovraštvo, od tega, da sovražite onga, ki vam je ono naredil, unga, ki vam je uno naredil, unga, ki vam je to ukradil, unga, ki vam je tisto razbil, kar ste imeli radi in tako naprej. Skratka, tudi pravzaprav sami smo v ta sveti gral vnašali sovraštvo in smo sami tudi sovražili. Zdaj, jaz sem prestopil eno, bom rekel, zelo pomembno mejo, v teh zadnjih, bom rekel, 10 ali 14 dneh. Za moje pojme je to kar velik dosežek. Namreč, iz svojega življenja sem odstranil sovraštvo. Ne sovražim nikogar. Absolutno ne podpiram dejanj, ki so proti človeštvu, da ne bo pomote. Ampak zaznal sem, da je v bistvu vsak, ki deluje tudi narcistično, predvsem imamo problem z narcističnim delovanjem, vsak, ki deluje narcistično, je to pravzaprav napačno zdravljenje travme, ki se je zgodila v preteklosti. Skratka, v vsakem človeku vidim tistega otroka, ki je bil majčken, čistega človeka vidim. Kaj je sam sebe naredil, kako funkcionira, kako deluje, to je seveda druga stvar. Ampak jaz v vsakem vidim lepote, v svemu sad mogu naći nešto lipo in nekako sem prišel do točke, da ljubim vse. In to je zame en velik preskok, ker jaz sovraštva v sebi več nimam in smatram, da je to predpogoj za kaj več, ker ta gor nasuje, kadar mi ne sovražimo. Kadar ljubimo, to je prava pot. Ljubimo, jaz ne vem, sprehod. Ljubim, ne vem, štrikati. Jaz ljubim poslušati glasbo. Ljubim pravzaprav ljudi, kar pa še ne pomeni, da se lahko sedim kar z vsakim, ali pa mi to paše, ali pa da dovoljujem, da mi je pita energija na tak način. In ako v človeku, ki pije, tudi njega ljubim. Se moramo mi zastopati. In kakšen paradoks je to. Ampak sploh nimamo druge opcije. Ljubite se med sabo, je bilo rečeno, ne? Pejte dol, pa ljubite se, kot bratje in sestre. Ne zamenjujte tega za mesene, kratkoročne užitke, kjer v bistvu, tle imam v mislih spolnost, večkrat kaj izgubimo, kot pridobimo, če to ni na prav način, Verjetno, če ste z napačnim partnerjem, se po mesenem užitku počutite bolj izčrpani, kot pa polni, In garantiram vam tudi to, da kadar se ozdravite in se srečate z ozdravljeno osebo, potem ti meseni užitki sploh niso meseni užitki več, ampak gre za neko čist, kako SEX, pomeni Sacral Energy Exchange, torej izmenjava sakralne energije. To gre za nekaj, kar se ne da niti povedati. Zato bi si jaz želel, da se vsak čim prej postavi na noge, da začnemo vsi jesti te dobrote, ki so nam dane že z rojstvom, in da začnemo uživati v tem obilju, ki je ves čas tle. Sej to obilje je tako, na noter se počutiš poln, svoboden, pomerjen, ker tu je vse tako lepo, tukaj je vse tako lepo in nič me ne boli. Jaz ne premlevam starih travm, res ne, in želim, da jih tudi vi čim prej
zapakirate v knjigo spominov in jo date na polico in nehate biti na to čustveno vezani. Čim prej. Lahko to naredite takoj. Ne rabite zdaj čakati, kdaj bo Gesara, pa kdaj bo Event, pa kdaj bo IBS, pa kdaj bo ne vem kaj. Vi ste že zdaj lahko nemudoma v svetu obilja, v zlati dobi. Je pa res, da morate ta svoj svet igral čuvati za vsako ceno. Jaz pravim, da zen je tisto, kar se išče. Torej, zen je popolni mir znotraj sebe. Kada bi v meditaciji bil umirjen, brez stresa, brez negativnih misli, brez sovraštva, brez tenzije, v tem, kaj pa bom naprej počel. Ne, pusti, to je stvar, ki ti jo bo vesolje že vrnilo. Sem ti bodi v zenu najprej. V zen moraš prideti, pol pa boš dobil ti o sebi stvari. Kaj smo rekli, znanje vseh znanj je znanje o sebi. To vrača kontemplacija. Vendar ne, če ste v hrčkovi dirki, pa v paniki, v dirki, se to ne da. Ta svet je delal kaos, zato da nismo bili mi slučajno v zenu, ker v zenu bi mi dobili odgovore, ki jih rabimo, in bi ugotovili, da ne rabimo mi nobenega Janeza, ne Goloba, ne Fajonove, nobenega mi ne rabimo, da ne bo pomote. V Sloveniji ima oblast ljudstvo, jaz sem svoboden človek, a veste, svoboden umetnik. Ja, neke vrste, ja, svoboden, drži, in umetnik svojega lastnega življenja. Ne, svojega lastnega dneva, svojega lastnega univerza, ne, torej univerzuma, ki se vrti okrog mene in je v meni. Jaz ne vem, kako je v Gazi ali pa v Južni Afriki, mislim, imam tam enega prijatelja, ampak ne vem, generalno ne vem, mene zanima moj svet, ker, veste, mene ne zanima svet drugih ljudi, kako živijo, kaj počnejo. Jaz se ne vtikam ljudem v življenja drugih. Z veseljem pomagam, če mi kdo prosi, daj mi povej, kaj ti misliš. Z veseljem se poglobim v vsakega in vsak je dobrodošel, to sem vam že vsem povedal večkrat. Zaradi tega, ker si želim, da smo ozdravljeni. Žal jaz v Sloveniji ne poznam še primernejših ljudi, pa ne, nima to zdaj veze z mano, jaz bi rad, da bi nas bilo čim več, sem jih pa ne najdem. Kaj čem zdaj? Sem najdu eno lepo skupino ljudi, ki delujemo zelo kvalitetno in v bistvu smo na nivoju bodi. Bodi in to je dovolj. Bodi to, kar si v zenu. A ne? In ta zen dajte vzljubiti. Torej, ljubi zen. A ne? Ljubezen. Ne? Čeprav pri nas je to v narečju, zdaj takoj kaj narobe si človek kaj predstavlja. Ne? Ljubezen. Je pa jezen. Ljubezen, ne? To spada v fonetično govorico, kjer vam tudi svetujem, da se malo poigravate. Naša govorica, a ne, je povezava z slovnico, narečjem in izgovorjeno besedo. A ne? Ko jo slišiš, se lahko tudi drugače sliši, kakor pač komu paše. Zaradi tega pa je narcizem zmetko rekel, ma ne, tu si ti narobe slišal. Jaz sem drugače rekel. In so se na to hvatali. Skratka, ne, pa če se čisto dotaknemo, jaz sem rekel ljubezen, ne, ti si slišala pa jezen. Kaj ni noro, kaj tacga. Ampak dobro, ok. Poigravajte se z našo govorico. No? Precej boste lahko dobili tam stvari. Poigravajte se s svojim imenom. Poigravajte se s svojim priimkom. In tudi nazaj, pa naprej ga berite, pa probajte si ga malo drugače interpretirati. Predvsem se dotaknite svojih starih priimkov, starih, hišnih priimkov, tam boste našli tudi kakšen odgovor, ker se pogovarjamo o tem. Znanje o sebi je znanje vseh znanj. To se mi zdi zelo pomemben stavek, pa zapomnite si ga, jaz to ni moj, nekje sem ga danes prebral. Mislim, da ga je Stojan napisal, ampak se mi zdi zelo pomembno in prav je, da se resnično poglobite v sebe. Spremeni sebe in spremenil boš svet, je nekdo rekel, tudi ne vem, kdo je to bil. In to je dejstvo. Jaz sem se začel pred časom ukvarjati izključno s sabo. Mislim, ok, opazujem okolico, valjda, in tako in drugače, ampak načeloma se jaz ukvarjam sam s sabo, in o sebi sem pogruntal svašta in to, kaj sem pogruntal, tudi živim. Ne skrivam več tega.
celo drugače je, celo najdu sem tiste stvari, ki so v meni spale toliko časa, pa sploh nisem vedel. Pol, ko mi je pa svanulo, wow, vse res, ne? Valjda imam jaz neke kvalitete in bi bilo prav, da jih koristim, sploh zato, ker to počnem rad. Kaj je to, bom počasi vam dozeral, zaradi tega, ker vse nahmal ne smem dati, pa ipak je to moje življenje. Ne? Jaz si zelo želim, da vi svoje življenje predefinirate, pa smo se večkrat že pogovarjali. Dajte prosim pozabiti ene stvari, pa dajte se spomniti enih stvari. Pa boste rekli, kaj zdaj ne pa naredim. Pozabite tiste stvari, ki so čustveno boleče. To je prvo za pozabiti. Ja, pa ne morem, če boli. Prav, pol pa daj v knjigo spominov, imej to, če imaš rad, da te boli, evo, daj v knjigo spominov, pa daj kaj na stran, boš rabu, ko boš rabu, ali pa rebila, ko boš rebila, pa ne biti več čustveno navezani na travmo iz preteklosti. To je za moje pojme zelo pomemben faktor. Dajte se pa prosim probati spomniti lepih stvari, tistih, ki ste jih že pozabili, kako lepo je bilo. Zdaj se bom zmišljeval. Plezati po češnji, kako luštno je bilo, to je moje življenje, kako luštno je bilo s kanujem iti po vodi, pa tam so se pa čevapčiči pekli ob robu, ne? Mislim, pa malo s kanujem, pa malo plavati, pa malo v vodi sedeti. Torej, ti moji lepi mali spomini, to je bilo meni lepo in jaz se tega rad spomnim. In tak spomin v meni naredi en tak lep občutek in lepe občutke lovim v življenju, čim več. Veste, jaz sem 24/7 v zenu in v pozitivnih mislih. Prileti negativna misel, jaz jo preslišam, jaz sem gluh za negativne misli. A imamo? Gluh pa slep, temu se reče selektivna naglušnost. Za neumnost in za negativnost. Aj prav. In dajmo biti selektivni. Ne dovoljmo, da nam nekdo kar rine svojo negativnost v nas. Ne to dovolj. Ker to, mislim, bistvo ozdravljenega človeka je, da zna postaviti meje zase in drugim. Klopa ne zanima. Klopa v bistvu sploh ne zanima, kaj mu rečeš. On bo šel nate in bo pil. In mu lahko rečeš, kar češ. Če pa ti postaviš jasno mejo, kaj v primeru zaklopa, to pomeni, da ga primeš in mu rečeš, ne boš. Ne, mene ne. Enako velja za narcizem, ki pač pije in pije in pije. Zdaj, mogoče se mnogi izmed vas počutite, da niste iz tega planeta. Ja, bo šlo. Drži. Čakaj, kako sem jaz to hotel zapeljati. Ljudje vas izčrpavajo in so vam frderbali dobro voljo do življenja. Oni so nas, vse, so pripeljali na točko, da bi sami sebe frderbali, ker oni nas ne morejo. Ampak uničili so pa vse tisto, kar smo imeli radi. Poskrbeli so za to in to kolektivno, da ne bo pomote, organizirano, kako skonstruirano, znotraj laži, pod pretvezo, in the name of love, čeprav samo v imenu ljubezni, ampak ne v bistvu za zares v ljubezni, to je bila igra. Skratka, nas so pili. Zakaj? Ja, ker verjetno je bilo kaj popiti, Mislim, če nimaš nič vse, pol te ljudje ne pijejo, Zato pa narcisa ne pije zaradi tega, ker nima kaj vzeti. Sam sovraštvo si delijo, Sicer pa nam so srkali ljubezen in ulivali, da smo začeli sovražiti to njihovo delovanje in je bilo znotraj nas naraščajoča gmota sovraštva. In žalosti in jeze in tako naprej. Skratka, ljudje so nas pili, zato, ker je bilo kaj izpiti. Predstavljajte si, lopov ne gre v prazno hišo, ker nima tam kaj vzeti, On ne gre v revno hišo vlamljati, Zato dajte malo razmisliti, zakaj neki bi vam nekdo tako ihto probal iti v vas,
zato ker tam noter je očitno nekaj, a ne? In ni denar tisto, kar se lovi. Naše duše so tisto, kar se lovi, in če smatrate, da niste iz tega sveta, je to res. Zdaj, mi smo malo čoknjeni, a ne? Mi smo tako malo po luftu, malo umetniki, a ne? Ja, seveda, smo preklopljeni na gor, to drži. Vendar, mi rabimo povezavo z zemljo, a ne? Torej, nekako imam tlele napisano, da ljudje, ki smo zvezdna semena, a ne? Prišli sem na ta svet s posebno nalogo v tem času, da človeštvu pomagamo pri prebujanju in oživljanju, a ne? Pri reinkarnaciji, ne? Ker to je zdaj, ne reinkarnacija, reanimacija, ne? Reanimacija. Da ljudem pomagamo. No, skratka, mi imamo mnogo iz zgornjega dela čakre, govorim, dostop, ja, vse to po srcu čutimo, mnogokrat pa se spomnim sam, jaz v preteklosti nisem bil prizemljen. Moja prva pa druga čakra nista bili, sta bili v veliki zmedi, ne. Čeprav ta svet v bistvu najraje koristi prvo pa drugo čakro, a ne. Skratka, mi imamo preveč od zgoraj, nismo prizemljeni, zato je treba zorganizirati te naše čakre, vse je treba poravnati, ne, pa boste rekli, kako pa, vse čakre se poravnajo same, kadar mi v glavi urihtamo stvari, zato je rek, vse je v glavi čist na mestu. Kadar mi ne uporabljamo negativnih misli, takrat že kalibriramo prvo pa drugo čakro, a ne? Ne jih uporabljati, zaradi tega, ker vam ne prinašajo nič dobrega, govorim negativne misli. Če bi radi en nasvet, kako se znebiti negativne misli, je to, da vprašate kaj je naslednja misel, ki jo ima prištimano za vas. Tišina pride ponavadi, ne? Ne ve. To vi v bistvu sami skreirate. Naš bi mogel biti čitalec, bralec misli, ki letijo. Tako jaz počnem. Jaz imam papirčkov, pa blokcev, a zdaj, ko sem imel rojsten dan, sem dobil kapenih blokov, zdaj bom mogel nore stvari pisati, ker sem dobil take blokce, pa taka pisala, da bo treba res kaj drugače zapisati. Ker dejansko meni prihajajo download, se temu reče. Vidiš misel in če jo napišeš, jo imaš, če pa ne, pa ona gre naprej. Ne? In takoj, ki jo zapišeš, so ona kar sama v korteks prelep. Ne? Tako da, dajte malo iz tega naslova razumeti, da v bistvu misli prihajajo skozi in ujemte te lepe. Dokler grde gledate, ne boste videli nič lepega. Dajte razmišljati o stvareh, ki jih imate vi sami radi. A ne? Veš, ker te neka stvar mori iz preteklosti, pa probi sam sebe vprašati, zdaj bom spet dal primer, ker jaz imam rad vrtnarstvo. Kaj je že tam ta teden ali pa danes za posaditi? Kaj čem letos si narediti? Tako gredico, ali bom bolj na balkonu lončke, ali bom paradajz, ne, kumno, ne, mislim, ne vem. Dajte se poigravati s pozitivnimi misli, ki so vezane na kreacijo. Ne koristite travme izza nazaj. A bo šlo? Ker res ne pomaga. Dajte stvari v spominsko knjigo in jih odložite na polico. Vsekakor vam garantiram, da boste skozi proces čiščenja, v bistvu, to ni zdaj čez noč, to lahko traja, ne vem, 3 mesece, 3 leta, ne vem, pri meni je šlo pač s tempom 3 leta, ne, recimo, zdaj aktivno, a ne. Znotraj tega, temu se v angleščini reče journey, potovanje, ne, naša pot, ne, resnica in življenje. To naše potovanje prinaša, ko očistite prvi level svoje preteklosti, pa veste, mi moramo vsako svojo travmo pripeljati na plano in jo boste, vse se bo prikazalo, vse boste dobili osvetljeno v sebi in te stvari, ki so za osvetliti oziroma za razdelati, bom rekel, ne vem, imate nerazčiščen odnos z nekom in ta vam stoji nekje na duši, vam to leži. Dajte to ven, pa rečete, midva sva končala, pač takrat in takrat, ali pa pred kratkim je vseeno, in dajte tega človeka, s katerim mislite, da morate nekaj razčistiti, dajte ga na stran. Naj on bo tam del preteklosti, del lekcije, mogoče za njega, ali za njo, ali za vas, in dajte pustiti na stran. In boste videli, ko boste dali prvega na stran in ne boste se s tem več obremenjevali. Se bo
prikazalo še nekaj nerazčiščenega. Dajte ven, poglejte in rečete adijo, čao, hvala za lekcijo in nasvidenje. Če sem v štartu rekel, jaz sem začel ljubiti vse ljudi, naj vam povem, da sem vžgalo se je ena gromozanska mera hvaležnosti, pravzaprav tudi temačnim, tudi narcizmu, tudi vsej temi, ki je bila prisotna tisočletja in v mojem življenju v kompletu, se zahvaljujem temi, da je tako močno pritiskala name, da je v bistvu iz mene izbrusila diamant. A ne? Jaz ne bi naredil na sebi nobenega osebnega napredka, če bi bilo vse v redu. A ne? Zdaj, ki pa ni bilo v redu, sem bil pa prisiljen in primoran. Live it or die. Ali boš živel, ali boš pa umrl. In tako nekako mera hvaležnosti je tist, kar spada zraven in bodite hvaležni za vsak dan, ki vam je namenjen, da znotraj njega lahko odmaknete. Veste, ne rad uporabim besedo razčistiti, ker mnogo ljudi si to predstavlja, zdaj moram pa jaz to fejst premlet, ne? Ampak to ni res, ne rabite nič premlevati, zaradi tega, ker premlevate, vas boli. Nehajte premlevati, vzemite na plano, rečete hvala lepa, mamo, to je to, smo se kaj naučili, a smo se kaj naučili? Ne, a je bolel? Ja, kaj pas, ne? Ampak ja, okej, ne rabimo več. Poink, ni več v mislih, to dejte ven, to vam res želim, ker vidim, koliko ljudi se masakrira samega sebe. Pa ne stati na mestu, naredite korak naprej, korak po korak. Joj, pa ne vem, kaj bo. Ja, nimate reflektorja, vi imate eno lučko, ki kaže sem pred vami prvi korak, pa drugi. Pa za njim, ko boste na tretjem koraku, se vam bo pokazal četrti, pa še malo petega. Ne morate zdaj videti, kakšen je peti korak. Naredite pa prvega. No, ne vem, mogoče pa 150, ne vem, se nima veze, prispodoba je prispodoba, ampak naredite korak po korak, vsak dan mal naprej, mal globlje, vase, k sebi, zato, da boste spoznali, kdo sploh ste. In to, kar ste, je naloga, da ste. Torej, bodi. Kdo? Ja, to, kar si. Kaj pa sem? To je pa zdaj pa dostakrat vprašanje, ker človek res ne ve, kdo pa kaj je. Jaz sem probal pokazati vse sort primere. Mi smo vsi božji otroci, mi smo energetska bitja, zvezdna semena, božji otroci in tukaj smo prišli zato, da se imamo radi, ne zato, da se sovražimo. In sovraštvo res ni nekaj, kar bi mi rabili. Ok, kaj sem še napisal? Ja, naši ljudje, naša govorica in naši ljudje, prej sem rekel, zbira se brotherhood, ne? Torej bratovščina, in vsi naši ljudje, ne? Empati, prihajajo iz vseh najrazličnejših smeri in najrazličnejših bitk, ki ste jih zbitkali sami znotraj sebe. Noben ni videl, kakšne boje bojujete znotraj sebe in vsi naši ljudje so obuškani, otolčeni, porezani, polomljeni, umazani, raztrgani iz teh bojev in pač ne moreš priti s kravato, a ne? In naši ljudje, zastopte, so največkrat hudo poškodovani in ranjeni in kljub vsemu še vedno živi. Še vedno sposobni uporabljati možgan. In to je tisto, kaj se išče, naše ljudi čim prej ozdraviti, sploh tiste, ki si to želijo. Mi ne moramo ozdraviti nekoga, ki si ne želi. Tist, ki si pa želi, pa je že na 3/4 poti, da se ozdravi. In kadar ozdravimo samega sebe, takrat zdravimo širše. Isti moment. Zato res želim, da se nas čim več ozdravi, ker na tak način zdravimo druge. Ne more bolan človek zdraviti bolnega. Mislim, to je bolj Sizifovo delo. Sploh pa ne more po mojih mislih noben rovart, tako kot po vaših ne. Vi morate, vi imate svojo preteklost, vi imate svoj trenutek in vi imate svoje stvari, ki jih počnete radi, da ne bom rekel želje, ker zdaj, a si jaz želim BMW-ja, sploh si nič več ne želim, jaz sem delam tisto, kaj delam rad in rad sem na soncu in rad sem med ljudmi, rad sem sam, rad sem vse sort sem rad, in ne bom našteval, zato ker kaj jaz imam rad, ni isto, kar imate vi radi, no ja,
naši ljudje imamo podobne stvari radi. Zdaj, jaz štrikam, ne znam. Probajte delati tisto, kar delate radi, čim več ur dneva delajte tisto, kar delate radi. Ja, to je to, čaki, lahko vam mogoče eno mero poguma še bi bilo fajn uliti, namreč ljudje živimo, oziroma mnogo ljudi je žrtev narcizma, ki se dogaja za 4 stenami. In o tem je treba spregovoriti. Če mislite, da nimate komu za spregovoriti, lahko spregovorite meni, lahko napišete na papir. Fajn bi bilo, če se o tem ve kaj več, da se čim prej, da se pospeši postopek zdravljenja, ker imam občutek, da smo zdajle, bom rekel, zadnje pol leta, kar ni taki stagnaciji, ljudje kar čakajo, bo EBS, bo Kesara, nekaj bo, kdaj bo dogodek, te datume se čaka, medtem pa na sebi ne naredijo nič. Na ta račun tema tudi stagnira, ker ji ni treba nič narediti. In v bistvu se v tem času temačnost majčkeno ojačala, ni se ojačala, ampak prav je, da če stopimo naprej, tema mora izgine takoj. Tako da dajmo, več nas mora biti, ljudi z dušo in srcem, ranjeni ste, poškodovani ste, vse to je odpustljivo, nemudoma, to je 1000-krat povedano, vsem vse odpuščeno, je pa res, da je treba z dejanji napačnimi nemudoma prenehati, Takrat so tudi oporoščeni, bom rekel, neke vrste grehi, napačna dejanja. Dobro, jaz sem vam tle pripravil še en kratek slajčov, pa vam ga bom podaril, predal, Takole pa dam čez. V životu neki so me gurnili, da padnem, a neki so mi pružili ruku, da ustanem. Nekateri ljudje so me porinili, da bi padel, nekateri pa so mi ponudili roko, da ustanem. Bodite vi prepričani, da jaz sem si zapomnil in ene in druge. A to pomeni, da bom koga kaznoval? Ne, to ni moja stvar, a bom koga sodil? Tudi ne, mi imamo karmo za te stvari, sama bo porihtala. Ne bodite neučakani, neučakanost je tudi človeška slabost, tako kot pohleb. Ne biti neučakani, pride palca za vse, za mnogo tere je že prišla. To pride tako, oni noče govoriti, veste, ker karma pride, pol so pa kar spet tih, sej ni, sej v redu hodim, malo me boli, pa cel križ zjebam, pa ledvica počena, ker se pač ne vidi. Evo, the cycle is coming to an end, you are soon to be renewed. Cikel prihaja do svojega konca, zdaj, če si predstavljate črko O, cikel, zdaj si pa predstavljate črko Q, pomeni, da pa seknemo ta cikel. In Q je kar ključnega pomena in je question in je Q, C-U-E, bom rekel, v glasbenem svetu je to, Q je nek, težko bom zdaj objasnil, lahko pogooglate. Ključni moment je Q. In mi smo v tem ključnem momentu, ki sicer traja že 5 let pa čez, in prehajamo do konca tega cikla, tudi na Gesari in na globalu in tako. Jaz mislim, da mesec marc nam bo nasul en cel kup stvari, ki bodo vidne, tako kot je zdaj Rothschild šel pred kratkim javno, sej realno je šel že kdaj, bo tudi papež počasi javno mogel odcaplati, tako kot je Betka je že šla, kako je zdaj s princem Charlesom, to televizija kar tih rata, pa to, ki je bilo teh besed, kaj se v Ukrajini dogaja, pustimo zdaj stvari tam, cikel prihaja k koncu in kmalu, zelo kmalu bomo vsi regenerirani. Čez noč ne bo šlo, to vam garantiram, bo pa se zgodil flash, ko boste spremenili svoj način delovanja, svoj način mišljenja in boste rekli, jaz hočem biti dober. A sem zajebal v preteklosti? Kdo pa ni? A tam daleč, ali to včeraj? Ni važen. Sem ne več delati naprej, če želite biti dobri ljudje. To je vse, kar je. Bodi človek, to, kar je, bodi dober, bodi človeku človek, so človek, nič drugače.
To bo prečudovita družba, vam garantiram. Mnogo indicov je že in dejstev in pokazateljev. Jaz to vse vidim. I never lie. Jaz ne lažem zaradi tega, ker se ne bojim nikogar. Ljudje lažijo samo zato, ker so prestrašeni, a ne? In življenje brez laži je prečudovito. Nič si ne rabiš zapomniti, kaj si komu, kdaj, kaj je rekel. Zato se reče živi resnico, a ne? Si pot, resnica in življenje. To si ti, kot je Marjetica, kot je Trobentica, kot je Zvonček, kot je Lina Lucy in vsaka lisica, a ne? Change is coming. Ja, spremembe prihajajo, vse v vašem življenju se bo začelo dogajati. Zaznali boste spremembo iz stagnacije v pretok. From lack, iz pomankanja v obilje, a ne? Iz zmede v čistost misli, iz bolečine v mir. To je naš turning point, naša točka obrata. Mi smo se večkrat pogovarjali, dajte preleteti do točke preobrata, rečete, dosti je tega, kar je bilo, če je neumen vse skupaj, bilo, ne? Dosti je in to je točka preobrata. Ko se ti začne svitati, vendar v miru se da stvari in vam želim mnogo miru vsakmu. Ja, mnogo ljudi je, večina ljudi je dobrih in občasno naredi kaj slabega in vejo, da je to narobe. Nekateri ljudje so slabi in trpijo vsak dan, da držijo to pod kontrolo. Ostali so skorumpirani v samem jedru in jih boli kiki za vse, dokler niso ujeti. Ne? Nekateri ljudi je treba pač ujeti. Ampak zlo, to je popolnoma drugačna creature, monster, pošast, čisto drugačna pošast, kajti zlo je slabo in verjame, da je dobro. Samo sebe je prepričalo, da je dobro. In mnogi ljudje so zlobni do amena, medtem ko o sebi imajo mnenje, da so krasni ljudje. To je grozno slabo, ne? Ta prepričanja. Mislim, jaz verjamem, da se mnogi delajo neumne. You are not meant to, nisi tukaj, da živiš, kot živijo ostali. Ne primerjaj sebe z drugimi, lahko postaneš ponosen ali ogorčen. Tukaj si zato, da živiš svoje lastno življenje po svoji lastni vesti, po svoji lastni poti in svoji lastni odgovornosti. In to je prečudovito življenje in to je smisel življenja. Mnogi se bojijo odgovornosti, ampak sej, če greš počas, se ti nima kaj narediti. Zato pravim zen, v easy, ne hitet, v easy, počas, ker hitro je zmeraj, sem hitro, prehitro. In kadar hitimo, delamo napake, ki jih ne želimo narediti. Pa imamo dvojno delo, pa smo pa še nervozni, pa še jezni, pa še zamujamo. In 43,000 je narobe. Zato počas. There are people that will never support you because it's you. Tako, obstajajo ljudje, ki vas ne bodo nikoli podpirali samo zaradi tega, ker ste to vi. In so ljudje, ki vas bodo podpirali vedno, samo zato, ker ste to vi. Torej, morate samo poiskati prave ljudi. Jaz pravim naši ljudje, ne? Naši ledje, ledeni, ne? Naši vodje, ne? Sej mi smo povodni možje, ne? Mi smo vodni ljudje, sej več ali manj nas je iz vode, vodo rabimo, ne? Ali smo vodeni, ali smo vodeni, ne? Ali smo ledje, ledeni, torej trda voda, ne? Boljš bi bilo, da smo spirit, para, ne? Tako so te igre besed v naši govorici, tisto, kar bi vas rad spodbudil, da se poigravajte. People don't like when you can see who they really are. Tako, ljudje ne marajo, da mi vidimo, kdo so v resnici. In še manj marajo, a ne, če jim to pokažemo. A ne? Torej, jaz vem za mnogo ljudi, kakšni so v resnici, pa kaj mi govorijo, da so, a ne. In zdaj v bistvu jaz ne želim nič slabšega, zato jim ne povem, kdo so, ker to itak vejo sami, pa glumijo. Ne? Kaj čem zdaj, jaz opazujem pa se naprej pravim glumca, je tako, malo naglumimo,
pa je sve ok in nima imeni. Sicer pride do zapleta, a ne? Ker se pač ljudje bojijo, da so prepoznani, a ne? In bodo naredili vse, da se ne bi slučajno razvedelo, kdo so. To je tisto, kar je malo nevaren, ampak mislim, škoda je cajta, da bi se jaz s tem, pa energije, da bi se s tem ukvarjal. How do people fake entire relationships? Ja, neverjetno se sprašuje Joker, kako ljudje lahko naglumijo kompleten odnos, partnerski odnos ali pa prijateljski odnos. Mislim, jaz ne morem zaglumiti niti dober dan za ljudi, ki jih ne maram. A ne? Zdaj, a veste, ljudi, ki jih ne maram, pa smo spet tam. Jaz maram vse ljudi, sam njihovih dejanj ne maram, njihovih pritvarjanj ne maram, njihovih prirejanj in glume. To pa ne podpiram. A ne? Ja, in jaz zaigram določene stvari, verjetno ste opazili tudi, bi bilo prav, da bi kdo kaj opazil, da jaz kakšno stvar zaigram, čeprav meni na frisu dostikrat vse piše. Meni na frisu vse piše, sem brat je treba znati. Oziroma, kdor hoče brati, ne? Eni nočejo nič prebrati, vidijo sam, vse pravijo budale, kada niso nič videli. Ja, don't quit, just do it. Ta zgornja beseda pomeni v slovenščini ne, ta spodnja pa ne odnehaj. Ne odnehaj, ampak se tako lepo napiše v angleščini, pač do it, naredi. Ne se bat, pojdi v sebe, razišči se, ti si ti, znanje vseh znanj leži v tebi in razišči se, kdo si. The more I learn that I have a lot more to learn. Torej, bolj ko se učim, bolj ugotovim, da imam še mnogo stvari, ki so za naučiti se. Drži, mnogo je stvari, ki sem se jih naučil, mnogo imam občutek, da se jih moram še. Po drugi strani pa ugotavljam, da ne rabim nič biti dost pretirano brihten, ker kadar živimo iz srca, je vse v redu. Vedno probam sebe videti kot del narave, pa si rečem, kaj bi srna, tudi se mora ful učiti, a Lucy, moja psička, mora tudi kaj še v šolo se kaj naučiti. Ne, govorimo o tem, naučiti se stvari o sebi. To je vse stvar kontemplacije, pes leži pa študira, ne. Mislim, študira, ali spi. V tisti bučki se ziher nekaj dogaja. Tudi v naših bučkah se lahko kaj dogaja, vendar največ se dogaja, kadar smo sami. Zato ne misliti, da nujno potrebujete stalno neko družbo, da vam bo entertainment gonila. Ne, ni res, vi rabite biti sami. Mnogo časa, jaz sem bil mnogo časa sam. Zdaj pa sem več med ljudmi, ker to so zdaj, kaj svem, učiteljske pa zdravilne take terapije, pa niso terapije, ampak tako, si pomagamo, mnogim sem je pomagal odpreti učke, vsaj mal, ali pa pomiriti, ali pa mal smer nakazati in v konfuzijah, ki jih imate v glavah, smo vam na razpolago, ne sam jaz, več nas in z veseljem pristopimo skupaj do naših ljudi, kjer pa seveda ego nima kaj špilati. Ego pri nas ne funkcionira. Mi vsi smo sneli ego iz sebe in ga ne uporabljamo. Tako da ego, da ti sebe dol je prva stvar. To je tisti dan ljubezni, dan, ki da ti vse in vse ti vzame, da ti blagoslove, ampak ti vzame ego. To je pa tisto, kaj si najbolj navajen uporabljati. Zato je to nekoliko boleč proces, je pa nujno potreben, ne? Nekdo se enkrat z mano kregal, da ego pa nujno rabim. Mislim, ne, ego ne. Biti to, kar si. Ne pa ego, ker ego je virtualen, pizde, to je maska. My new response to disrespect is distance, se pravi, moj odziv na nespoštovanje je moj umik, ne, od ljudi. Ne bom se argumentiral, razlagal, branil ali pa celo koga kaj žalil ali kaj. Enostavno jaz odpnem, ne, izločim energijo, oziroma si vzamem energijo zase in zaščitim svoj mir. A je prav, jaz energijo zase rabim, jaz jo ne talam naokrog, lahko jo polivam mojim ljudem, kakor češ. Negativcem, ki pa bi to kradli in srkali, pa pač ne. Enostavno oni želijo, da sem jaz v nemiru in mi ustvarjajo nemir ves čas. Probajo ga, a ne? Jaz
čuvam svoj mir in čuvam svoj zen. Vse to je eno in isto. Ne? Sam zen je še bolj mir. Mir je mir, zen je pa ultramir. Tako da čuvajte svoj mir. Ne bodi žrtev svojih lastnih negativnih misli. Ne pozabi, da si ti tisti, ki jih posluša. Sam svoje negativne misli poslušaš. Daj ga nasred, ne kreirati tega. Ni potrebno. In ja, imam naravni pasoš, imunski, United Species of God Creation, združena vrsta ljudi Božje kreacije. Nas je Bog naredil z imunskim sistemom, pa ne ustvarijo ti pezduni še toliko bolezni. Naše telo je zaščiteno pred tem, naravno. Bežite stran od kemije, ker tam nam imunski sistem rušijo. Mislim, toliko bolezni, ki imamo zdaj, jih nismo imeli verjetno nikoli v zgodovini in pravzaprav je ta naša medicina toliko huda, da že redko srečaš kakšnega res čist zdravega človeka. No, jaz sem fizično zdrav, pa mislim, da tudi mentalno. Ne mislim, sem. Zato, ker sem si jaz sam sebi dal oceno in o sebi lepo mislim in sam sebe sem dal na prvo mesto. Želim, da o sebi tudi vi mislite lepo, da ne mislite o sebi slabo ali grdo, ker to je vaša nizka samopodoba, valjda, da hočete imeti lepo samopodobo, a ne? Zakorakaš po cerkvenci ali pa po svetu, ne pa da greš tako, kako me vidijo, ma kaj šljivi, kako te vidijo, glavno, da ti uživaš med tem, ko funkcioniraš oziroma živiš življenje. Želim, da vi najdete to življenje v sebi čim prej, da ga čim bolj poglobite, da posadite v današnjem dnevu seme pozitivizma za jutrišnji dan, optimizma za jutrišnji dan, da to vse danes že živite in pustite seme, da se jutri zjutraj to skali samo po sebi. Malo vodike pa bo. Dragi moji, držite se, uživajte se, znanje o sebi je znanje vseh znanj. Poglobite se vase, ne se ukvarjati z drugimi, ne rabite informacij, brskati od odzunaj, ker bistvo je očem nevidno in se skriva v vas. Imejte prečudovit dan in se vidimo prav kmalu. Držite se, čau, čau.